Majhna in uporabna trenerska vozila so Suzukijeva specialiteta in tale je najnovejši izmed njih. Gledate Avtomagazin TV in to je Suzuki S-Cross. Tretja generacija S-Crossa že na videz deluje povsem nova in tudi precej bolj modna. Ima LED žaromete, pa kromirane okrasne elemente in to žareč rdečo barvo, ki, ko nanjo posije sonce, razkrije res lepo globino. Ampak modni dodatki niso smisel tega avtomobila. Bolj pomemben del je zaščita spodnjega dela karoserije, ki pride zelo prav, ko S-Crossa izkoristi za to, kar mu gre najbolje od rok. Suzukijeva velika prednost je pametni štirikolesni pogon AllGrip, ki sodi med najboljše mehanske pogone in S-Crossa iz povprečnega križanca spremeni v terensko vozilo. Gremo sprobat. AllGrip ima štiri načine delovanja. Samodejni način je namenjen za vsakodnevno uporabo, saj prioritizira varčnost in štirikolesni pogon vklopi šele ko zazna zdrs. Športni način, kot ga imam vklopljenega zdaj, več navora pošlje na zadnji kolesni par, to pa izboljša vodljivost in doda nek športen občutek. Pa tudi odzivnost se precej izboljša. Snežni način hitro pošilja navor med kolesi, zato da izboljša stabilnost in oprijem. Četrti in zadnji način je zaklenjeni način oziroma lock. Ta prepriča, da bi se katerokoli kolo vrtelo v prazno, s tem pa pomaga, da se lažje izkoplješ iz snega ali blata, saj največ navora pošlje tistemu kolesu z največ oprijema. Vse skupaj pa je zelo preprosto za uporabo, saj imaš tu stikalo in vse prepustiš elektroniki. Pravzaprav je S-Crossova največja ovira pri terenski vožnji ravno relativno nizka oddaljenost od tal. Kabina je bolj utilitarna kot moderna. Vsa stikala so dovolj velika, da jih lahko upravljam tudi v rokavicah. Osrednji informativno-zabavni zaslon je zelo preprost za uporabo, merilniki pa so analogni in zato tudi zelo dobro pregledni. Materiali so mehki, kjer morajo biti, ampak na veliko delih najdemo nekaj trde, svetleče plastike. Kar pa me bolj zmoti, je zelo visok položaj voznikovega sedeža. To pomeni, da nekako ne najdem idealnega vozniškega položaja za upravljanje menjalnika in se med vožnjo počutim kot ena nerodna žirafa. Potniki na zadnji klopi dobijo naslonjalo za roke, veliko prostora za noge ter dober občutek prostornosti. Žal pa tu zadaj ni nobenih USB priključkov ali ventilacije, prav tako pa bodo visoki potniki imeli nekaj težav s prostorom za glavo. Kljub temu pa me zadnja klop pripelje do prvega od petih plusov in sicer so naslonjala nastavljiva. To pomeni, da jih lahko premaknem kar precej nazaj in s tem povečam udobje, v drugo smer pa povečam prtljažnik, ki ima v osnovni postavici 430 litrov prostora, če poderem zadnjo klop pa jih ima kar 1230. Osrednji informativno-zabavni sistem ima brezžično povezljivo z Apple CarPlay in Android Auto. Prav tako pa ima tudi 360-stopinjski prikaz kamere, ki je zelo priročen za terensko vožnjo, vklopi se jo pa lahko kadarkoli s tem stikalom. Potem pa ima še prikaz pretoka hibridne energije in merilnik prihranjenega goriva glede na prevožene kilometre. S-Cross ima veliko steklenih površin, zato ima voznik zelo dober pregled nad okolico. Ampak sledi še pet minusov in prvi od njih je pomankanje odlagalnih prostorov. Za telefon v bistvu najdem le enega, pa še ta je prekratek, zato mi med vožnjo vedno ropota. Drugi problem pa je tudi pomankanje USB priključkov, saj v S-Crossu le eden in še ta je staromodni USB-A. Oglata zaščita blatnikov lepo poudari terenski izgled, ampak naredi platišča na izgled smešno majhna. Na voljo ima le en pogonski sklop. Več izbire bi zagotovo prepričalo tudi več kupcev. Vem, da se mnogi z mano ne bodo strinjali, ampak ročni menjalnik v hibridno terensko vozilo dan danes preprosto ne spada več. Predvsem pa ne v snežnih ali delovnih pogojih, ko moraš v snežnih gorskih čevljih upravljati s pedalom za sklopko. To ne doda nobenega užitka k vozni dinamiki in mislim, da bi bil samodejni menjalnik precej boljša izbira. Pri S-Crossu pa, če tudi izbereš samodejni menjalnik, pa ima tale 6 prestav. S-Crossa pa poganja 1,4-literski booster jet, bencinski motor. Ni znano, čigav otrok jim je predlagal to ime, ampak bravo, ker booster jet je eno boljših imen v avtomobilski industriji. No, nazaj k motorju. Pomaga mu tudi 48-voltni blagi hibridni sistem. 48-voltna baterija zbira regenerirano energijo, ki nastane ob zaviranju
in z njo napaja integrirani zaganjalnik. Ta z 10 kW moči pomaga pri začetnem pospeševanju in jadranju ter tem zmanjša porabo bencina. Skupna poraba pri nas pa je 6,8 litra na 100 prevoženih kilometrov. Sicer pa se S-Cross pelje zelo udobno, na cesti ne čutim skoraj nobene grbine, v športnem načinu pa je tudi presenetljivo vodljiv in na trenutke celo zabaven. To je tudi po zaslugi tega, da je kljub vsej opremi zelo lahek. Ima namreč le 1300 kg. Škoda, da še motor ni bolj vesel priganjenja. S-Cross bo imel za nekatere preveč staromoden pristop. Drugi pa v njem vidimo zanesljivo in udobno prevozno sredstvo, ki se ne boji terenskih udarcev, ter bo z lahkoto premagal zasnežene klance ter blatne gozdne poti. To je pravi športni terenec.